Ja, ko me je Matej povabil, da bi spregovorila na tem dogodku, je seveda beseda hitro zanesla na področje tehnologije. Tehnologija nas spremlja vse posod in v bistvu bi tale trend lahko nadomestili tudi s tehnologijo. Sama sem v bistvu imela to srečo, da sem odraščala z računalniki in internetom že sredi 90-ih. Pa ne, to ni moja slika, čeprav takrat so bile take frizure zelo popularne. Priznam, tudi sama sem imela. In opazovala sem pač mamo, kako šraufa računalnike, skupaj so tudi, v bistvu se učila uporabljati internet, ki je bil takrat grozno grd in počasen, ampak že takrat sem v bistvu zelo hitro videla ta potencial. In tako, da sem v bistvu kakšno desetletje samo mogla počakati, da tudi preostali del sveta spozna, kako zares cool je ta internet, ne, pa računalniki, pa kaj se da vse z tem narediti. In na mojo srečo se je to zgodilo, ne, pač na nek način, ja, geeki smo zavladali svetu, a ni to fajn, pač jaz sem zelo vesela in vsake toliko se mi zdi še zelo nenavadno, da mi zdaj zelo ljudje plačujejo, pač da sem nad računalnikom pa na internetu, ne. Dober trik. Ampak kljub vsemu, ne, ko pa se pogovarjam z ljudmi, ki niso tako geeki, ne, pa v tem tehnološkem področju, vseeno še vedno zelo pogosto slišim kakšne take sploh od punc, ja, jaz pa računalniki se ne razumemo ravno, jaz sem ženska, pa ne morem uporabljati računalnike, ne, take zadeve. Se pravi, da nismo vsi enako dobro pripravljeni na to dobo, kjer nam tehnologija vlada. In ravno take situacije so me spodbudile k temu, da sem se vključila v organizacijo delavnic Rails Girls. Se pravi, gre za brezplačne vikend delavnice programiranja, ki so namenjene izključno ženskam. In v bistvu ženske v nekem takem sproščenem vzdušju s pomočjo mentorjev, ki so sicer izkušeni programerji, naredijo svojo prvo spletno aplikacijo. Pri tem nimajo nobenih izkušenj, pač potrebujejo sam svoj prenosnik, pa malo časa in željo poznanja. Ravno danes v Mariboru se je zaključila tretja taka delavnica pri nas, spet je bilo pač fenomenalno, tudi zanimanje je neverjetno, dobili smo skoraj 900 prijav, pričakovali smo jih recimo, ne vem, če bi imeli tri delavnice, tam okoli 100, tako da v bistvu si noben ni upal tega napovedati. Ko sem v teh naših delavnicah razlagala ekipi TEDxCelje, se je hitro pojavilo vprašanje. Ampak čakaj, ali zakaj je v bistvu sploh to znanje programiranja tako pomembno? Zakaj bi morali prav vsi znati programirati, sploh pač ženske, ne? To vprašanje je pomembno, sploh če pogledamo malo širše neke trende. Recimo, Evropska komisija napoveduje, da bo do leta 2015, to je praktično že jutri, kar 90% vseh služb zahtevalo vsaj nekaj določen nivo digitalnih spretnosti. Ne, se pravi, tisto, jaz pa računalniki se ne razumem, je super, če si v tistih 10%. Ne. Za večino nas pač to niti ni več možnost. Hkrati v dobi, ko je pač vse večja brezposelnost, se napoveduje tudi, da bo v Evropi na voljo do 900 tisoč prostih delovnih mest, ki jih bomo imeli težavo napolniti na področju IKT-ja, se pravi informacijsko-komunikacijskih tehnologij. Zato to vprašanje in zanimivo, v tujini recimo se zelo veliko govori o tem, na raznih blogih, tudi mediji pišejo o tem. In najdemo na tisoče razlogov za in na tisoče razlogov proti. Ampak namesto, da bi citirala razne bloge in podobno, se mi je zdelo bolj zanimivo, da odgovor poiščemo v prijavah na delavnice Rails Girls. Se pravijo, kaj pravijo naše Rails punce od 14. do 64. leta starosti, ki so se odločile, hej, mogoče bi pa jaz poskušala malo tudi programirati. Tri teme so se hitro pojavljale. Kot prvo, veliko žensk je pisalo o tem, da imajo neko idejo. Bodi se to ideja za podjetje, za neko novo storitev, aplikacijo, ampak ker vsebuje neko tehnološko komponento, jo same ne znajo uresničiti. In potem ta dobra ideja ostane le to, pač ideja v glavi. Ženske, sploh tiste zaposlene, so nam veliko pisale o tem, da so res naveličani tega, da morajo skozi nekoga cukati za rokav. Ko moraš nekaj minimalnega tam na spletni strani spremeniti ali pa
neko novo funkcijo dodati v sistem, ki ga uporabljaš, moraš vedno enega programerja zelo, zelo prijazno prositi. In pač noben seveda od nas ni rad odvisen od drugih ljudi. Tako da in vedno bolj se pozna tale tehnološka odvisnost od drugih. Ne? Tako da to je ena velika želja. In povezano s tem, tudi veliko je bilo pritožb na tem, da računalniki ali programeri enostavno nočejo razumeti ali ubogati. Ja, veliko krat tudi, ko se pogovarjam z ljudmi, slišim, da so programeri mogoče pa zanalašč žlehti nočejo pomagati. Ja, zdaj po mojem tisti, ki se smita, ne, niste programeri. Programeri pa že zavijate z očmi. Ampak je dejansko to problem, če pač nekaj zahtevamo od nekoga, pa niti ne vemo, kaj je to, kar zahtevamo. Recimo, če nekoga izmed vas prosim, da mi pomaga, ne vem, prestaviti te monitorje v sosedno bajto, vem približno, koliko časa nam bo to vzelo, pa a vas moram pol na pivo ali pa na kosilo povabiti, ne, da so si nekako even. Ko pa recimo, ne, zahtevaš od programerja, da ti nekaj sprogramira, nekaj novega naredi, ne veš, če nimaš primernih znanj, ali bo to stvar za 5 minut, ali mu bo vzelo cel teden res trdega dela in na koncu bo seveda kregan, ker tega ni naredil v 5 minutah. In seveda to pripelje do tistih žleh programerjev. Ne? Tako da, ja, to je problem. Se pravi, po eni strani imamo množico žensk, ne, ki nam pravi, da vse bolj občutijo to pomanjkanje tehničnih znanj in bi se rade naučile tudi nekaj relativno za njih zahtevnega, kot je programiranje. Po drugi strani, ne, ni teksta, super, sem vedela, da ker govorim tehnologije, nekaj ne bo delalo. Se pravi, slišimo, ne, there's an app for that, imam pameten telefon, preko 800 tisoč aplikacij lahko naložim nanj. Super, ampak zakaj vsakič, ko iščem neko novo aplikacijo, moram testirati, ne vem, vsaj 10 aplikacij in potem mogoče najdem eno, ki približno dela to, kar hočem, na približno tak način, ki sem se ga v bistvu jaz predstavljala. Ne? Se pravi, če nimaš teh tehničnih znanj, se moraš vedno zanašati na to, kar si pač nekdo drug zamisli. Tudi ne, veliko krat slišimo o tem, zakaj bi sploh recimo probala sprogramirati svoj blog, če lahko vse na Facebooku, Twitterju, Tumblrju enostavno objavim. Ne, vidiš na Twitterju neko novico, klikneš na retweet in se počutiš skoraj že kot CNN, ker si pač prijateljem prvi povedal tole novico. Na Facebooku tudi zelo radi šeramo razne znanstvene raziskave, vse mogoče, ampak noben si ne dejansko vzame v časa, da gre v Google, v tipka, pa preveri, ali je to, kar tako radi in hitro delimo tudi res. Ali pa celo, da bi šli tako daleč, da bi poiskali podatke, iz katerih izvirajo neke trditve, pa sami naredili analizo in se prepričali, kaj stoji za tem. Tako da eno zelo pomembno vprašanje se mi zdi, da se tle pojavlja. Ali bomo res nekako večina prebivalstva dopuščala, da nam bojo tile fantje tam daleč v neki sončni Kaliforniji določali, kaj v bistvu mi lahko s tehnologijo na internetu počnemo, na kakšen način in česa ne. Ok, sej, bila sem pozrena, vem, da so vmes tudi punce, ampak večinoma so taki lepi fantje, ne, beli, po možnosti straight, tako, to so si podobno. Mislim, da bi mogel biti odgovor tu jasen. Ker se mi vedno bolj zdi, da bolj, ko bomo boljše razumevanje tehnologije, kot bomo imeli, več priložnosti bomo imeli za širjenje dobrih idej, ne? Kot smo na TED, dobre ideje. Tako, včasih se vprašam, ne, predstavlja se ti se potencial, ne, tiste naše rails punce, ki se prijavljajo, ki imajo neke ideje. Kaj bi se zgodilo, če bi pač naenkrat bile sposobne vse te ideje uresničiti? Če ne bi bilo računalnik neka grozna zverina, ampak pač dejansko neko orodje, ki ga uporabiš, da prideš do nekega cilja. Se pravi, če se vrnem na izhodišno vprašanje, ali bomo morali vsi postati programeri? Kaj meni publika? Ja? O, zanimivo. Moj odgovor je ne. Ja, ok, zdaj sem vas 10 minut prepričevala, da kuk je programiranje, fajn. Ampak v bistvu tega niti ne moramo zahtevati. Ne? Tudi ne moramo vsi naenkrat postati pisatelji ali pa plesalci, snowboarderji, karkoli. Ampak kar pa upam, da bomo postali
vsi skupaj, bolj radovedni in ustvarjalni, sploh kar se tiče tehnologije. Matevž nam je predal fenomenalen primer. Ne? Pač bilo mu je dolgčas, zaprl oči in si predstavljal boljši Facebook. In kaj je naredil, pač ni znal programirati, jo vzameš svinčnik pa papir, pa začneš nekaj skicirati. Najte pač to nepoznavanje tehnologije ne ovira. Seveda, nismo vsi top programeri, izberi orodja, ki jih imaš na voljo in pač začni nekaj delati. Na začetku bojo pač prvi poskusi, bojo verjetno tako bolj za nič, ampak večkrat, ko to narediš, boljši v tem postaneš. Hkrati imamo tudi eno veliko, veliko prednost in sicer to, da je ogromno znanje sedaj le klik stran. Top univerze na svetu brezplačno ponuja dostop do najboljših predavanj. Na desetine strani obstaja, kjer se lahko brezplačno naučimo programirati. V bistvu včasih ne, je bilo treba v knjižnico iti, pa take velike gore knjig nositi sabo. Sedaj, lej, izbereš način, ki ti najbolj ustreza, ali je to neka audio predavanja na dvakratni hitrosti, ali kaj drugega, ni važno. Pač ogromno izbire je. Pa da ne bom mislil, da jaz samo s tehnologijo zagovarjam. Tudi dostop do drugih znanj nam tehnologija omogoča. Tako da bi v bistvu današnji govor zaključila z nekim vabilom oziroma željo, da naj ustvarjanje dobrih rešitev ne bo le neki privilegij manjšine tam v sončni Kaliforniji. Pač tudi v Sloveniji imamo dobre pogoje, imamo dobre ljudi in upam pač, da vas pri teh idejah, ki jih imate v glavi, ne bo ustavilo to, da pač nikoli niste nič programirali, pa da se z računalniki ne razumete najbolje. Ni tako težko, kot se morda zdi, tako da meni se zdi, da je smiselno, da vsi probamo. Hvala.